Učenci, pozdravljeni. Kot kaže, se kmalo spet vidimo. Tiste 3 tedne, ali koliko boste v šoli. Drugače pa čestitam za super ocene. Danes bomo pa pač šli nekaj naprej. In sicer imamo danes pač nadaljevanje, kako je potekalo. Kako je potekal zaključek vojne. Pa potem, kako se je prevzela in spremenila oblast. Ok, zdaj na slovenskih tleh je med vojno postala najpomembnejša osvobodilna fronta in ta je seveda vodila odporniško gibanje in na osvobojenem ozemlju prevzela oblast. No, v osvobodilni fronti je bilo več različnih političnih skupin, glavno vlogo so pa pridobili komunisti. In ti so z dolomitsko izjavo pač prevzeli to vodilno vlogo. So bili pa v osvobodilni fronti tudi sokoli, krščanski socialisti. No, s tem, ko so komunisti prevzeli vodilno vlogo, so tudi pripravili prevzem oblasti po vojni in zaostrili so svoj odnos z meščanskim taborom. Oktobra 1943 so se v Kočevju zbrali odposlanci slovenskega naroda, torej predstavniki vseh slovenskih ozemelj in so v bistvu izvolili neke vrste parlament, ki se imenoval Slovenski narodno-osvobodilni odbor. Izvolili so tudi izvršni organ oblasti, torej neke vrste vlado in podprli so odločitev, da se Jugoslavija ohrani in da so vsi narodi v Jugoslaviji enakopravni. No in 5. maja 1945 je bila v Ajdovščini imenovana slovenska vlada in Slovenija je postala uradno ime enega od delov bodoče Jugoslavije. Oziroma Jugoslavije po vojni. No, v zadnjem imate pa sliko iz tega zasedanja v Kočevju. No, komunistična partija oziroma stranka v Sloveniji je bila seveda del Jugoslovanske komunistične partije, ki jo je seveda vodil, smo rekli že zadnjič, Josip Broz Tito. In leta 1942 je ta stranka ustanovila AVNOJ, to je kratica za antifašistični svet narodne osvoboditve Jugoslavije. To je bilo v bistvu politično telo jugoslovanskih narodov. In v bistvu so prevzeli pristojnosti oziroma odvzeli pristojnosti vladi v izgnanstvu in se razglasili za vlado. No, preimenovali so pa tudi partizanske enote v jugoslovansko armado. Že po leti 1944 so se Nemci začeli umikati z Balkana in jugoslovanska armada je začela preboje v Srbiji. Sledili so zelo uspešni boj in osvoboditev različnih delov Jugoslavije. In v prvih mesecih leta 1945 so prodrli čez južno Slovenijo in proti zahodni in severni slovenski narodni meji. In 1. maja so zasedli Trst, torej današnji del Italije. Nekaj dni pozneje še Koroško, torej so osvobodili vso slovensko narodnostno ozemlje, torej povsod, kjer so živeli Slovenci. Ampak na zahtevo zaveznikov so se mogli umakniti z teh območij. No, 9. maja je bila osvobojena Ljubljana, ampak še zmerom ni bilo konec, do 15. maja so se partizani tepli z Nemci pri nas. No, tudi meščanski tabor je v bistvu želel prevzeti oblast, so se pa zanašali na to, da bodo Slovenijo osvobodili zavezniki in da bodo po sodelovanju z njimi, torej z Američani, Francozi, Angleži, da bodo v bistvu spostavili svojo oblast. Temu pa seveda po vojni ni bilo tako. No, ob osvoboditvi so se ti, ki so sodelovali z okupatorjem, ali niso pač sodelovali z osvobodilno fronto, so se zbali, kaj se bo zgodilo z njimi in so v bistvu številni zapustili svoje domove. Šli so z
z nemško vojsko in z domobransko vojsko v Avstrijo in tam v bistvu skušali organizirati življenje v begunskih taboriščih.